o Visoški kroniki smo prejšnjič govorili, potem o Jenkovih obrazih, a ne tak primer realistične lirike, realistično glede odnosu do sveta, seveda, ne. Potem pa, torej to so obrazi, 20 jih je plus tisti uvodni, ne, vam je treba vedeti dva. Potem smo imeli pa 10. brata, ne, to je to delo, ki ga je Jurčič naredil čisto, skoraj da programsko, po Levstikovem literarnem programu, po nekem načrtu, a ne, tako zelo vice, da je tako načrtno narejeno delo, seveda ga je Levstik skritiziral in Jurčič je šel nazaj na povesti, a ne, ta dvojno se tako vidi, a ne, malo preveč ambiciozni projekt, mogoče za mladega Jurčiča, a ne, ampak kljub vsemu je 10. brat prvi slovenski roman. In to pač je primat, ki mu velja kot avtorju. Dobro, torej v tem imate. No, torej moderna pa smo rekli, lahko jo postavite v časovni okvir, manj kot, če smo čisto natančni, manj kot 20 let. Vendar je izjemno pomembno obdobje. Keteja smo si že kar dobro pogledali, a tole deluje, ja, če bomo kakšno stvar, torej, a ne. Ne, da bi mogel vedeti letnic, ampak to je res pomembna, zaznamuje celotno obdobje. Torej, ravno ta prelom stoletja iz 19. v 20. vedeli so, da se bo čas počas, da se čas spreminja, da bo kmalu prišlo do političnih sprememb in seveda 1918, ki je konec moderne, pomeni istočasno kar še nekaj drugih koncev. Kot prvo umre Ivan Cankar, skoraj istega meseca, novembra 1918. Istočasno je to seveda razpad Avstro-Ogrske, ne, ene izjemno velike tvorbe, pa začetek bivanja Slovencev z drugimi južnoslovanskimi narodi. Tako da vsak konec je seveda začetek. Cankar, o njem bomo danes več govorili, vam že zdaj povem, je najpomembnejši slovenski pisatelj, torej literat, no, književnik, bolje rečeno. Začel je sicer kot pesnik, a ne, ta njegova zbirka, ki jo imate napisano kot eden od možnih začetkov obdobja moderne, je erotika, pač izraz, ki bi si ga lahko vsi zapomnili, dijakom ti to blazno zanimivo. Ni to erotika, kot jo danes poznamo. Te pesmi so danes zelo sramežljive, ampak za tisti čas so bile mogoče, ker so bili standardi še drugačni, mogoče kar mečkano pohištvljive, zato škof pokupi celotno izdajo in iz njih naredi kres. Poudarek je potem, da je zakupil, torej niso bile cenzurirane pred objavo, bile so natisnjene. Tudi Anton Aškerc, tisti avtor iz realizma, zdaj že mečkan v letih, je podpiral Cankarja, je rekel, to je pa v redu, čeprav bo razburkalo konzervativne kroge. In res je škof pokupil vse izvode. Cankar je seveda iz tega dobil honorar, je dobil plačano te izvode in so bili požgani. Sem pa tja kakšen ustal. Tako da, če boste kje v kakšni knjižnici, kar malo vprašajte, a imajo prvi izvod erotike, to je kar velika rariteta, kot se temu reče, kar velika redkost. Kajti težko se kakšen izvod ohranja, ne, če nekdo pokupi celotno izdajo. Torej, tukaj me zmer mod pri teh gradivih, no, da manjka ž, torej Oton je Župančič, ne Zupančič, sicer so pa ta gradiva kar precej berljiva, kar zelo v redu. Torej, Župančič, Murn pa Kete, pesniki, a ne, teli trije. Kete je bil Cankarju najbližje, ker sta bila enaka generacija. Murn tudi, Murn pa Kete sta bila izjemno revna, komaj da sta dokončala kakšno šolo, nista šla na Dunaj, nista imela možnosti, umrla sta v cukrarni, a ne, najprej Kete, potem zelo, zelo hitro zatem, kakšno leto, skoraj da v istem prostoru, na isti postelji še Murn od revščine. Župančič je mečkeno drugačen avtor, bolj tak, veste, malo višjega sloja. To se je videlo že v začetku. Sta bila pa Cankar pa Župančič tako zelo,
pristna, topla prijatelja. Cankar, ne moramo reči, da je bil ravno reven, dobival kar dobre honorarje, tudi imel nekaj služb, je res, da ni znal dobro gospodari z denarjem, no samo ne si ga predstavlja kot to, da umre od revščine. Cankar ni, Cankar je se priselil tudi v zadnjem letih življenja, najlepših letih, verjetno na Rožnik, imel svojo hišo, tam se družil z drugimi pomembnimi intelektualci, torej bil priznan nekaj dosegov. Ne, je pa res, da ravno zelo visoke starosti tudi on ni dočakal, ampak ni na tak način reven, da bi umrl v revščini na enem kupu slame. Medtem, ko sta pa Kete pa Muran dejansko to naredila. Ne, Muran je sploh taka nesrečna usoda zamišljeni pesnik, Kete tudi, hodil je od enega kraja do drugega, ni imel denarja, da bi si lahko privoščil šolanje in umrl, mislim, da star koliko 20 let, izjemno malo, leta, že leta 99. Torej, medtem ko pa Cankar štrli ven od teh treh, zato ker je pisal vse, začel kot pesnik, predvsem pa se je izkazal kot pisatelj romanov, kratkih zgodb, on jih je imenoval črtice, to je izjemno dober izraz, ki ga Cankar nekako upelje v slovensko literaturo. In predvsem pa je dramatika pomembna. Jeste že, če bi samo te drame pisal, napisal te drame, ki jih je, bi bil njegov pomen skoraj da enaka. Ne? Je res, da je teh dram samo sedem, ampak so izjemno pomembne, boste kasneje pri Hlapcih videli zakaj. Ima tudi edini avtor, edini od modernistov, ki upeljuje tole, kar sem zelo obkrožil, torej dekadenco, nekaj, kar je bilo takrat v Evropi zelo moderno, kar je bilo na vrhuncu v trendu, no, v umetniškem trendu, kar se je smatralo kot ena izjemno privlačna nova oblika umetnosti in drugi slovenski avtorji niso dosegli, niso bili dekadenti, Cankar pa ima sem pa tja nekaj tudi tega. Ravno to, ki je bil na Dunaju, da se je s temi stvarmi soočil. Tele pesmice spomini ni treba vedeti, to sem že prejšnjič povedal, da je bolj po zmoti ostala tukaj. Pesem na trgu smo zelo dobro naredili, mogoče smo mečkano hiteli, ta moja razlage so naložene na YouTube, vam priporočam, da si jih ogledate. Verjetno sem vam poslal povezavo, če je bilo prehitro, probajte nadoknaditi, da še enkrat pogledate. No, tudi pesmice Sneg ni treba poznati. Je ostala kot prej, sicer kot ena dvojnost, ampak naučite se pesmico na trgu, pa bo čisto zadosti za to leto. Tako, torej, s čim nadaljujemo? Nadaljujemo s pesmico z vlakom. Sam da vidim, kje je. Najprej imate Hlapce, k temu se bomo obrnili, pa imate kosem posebne sorte, Župančič, rabi pa najprej Župančič, no, ker smo ravno ostali pri poeziji, bo lažje. Torej, če tisti, ki imate gradiva pred sabo, bi vas prosil, da prestavite na stran 29, torej tukaj, kjer je tale pesem Župančičeva. Ta pesem, veste, je kar precej obsežno. Ne bomo cele pogledali, niti ni potrebe. Pomembno je tudi zato, ker je to prava mala šola literarne teorije. Konkretno te teorije pesniških sredstev, če kaj veste. Lejte, kaj vse tukaj le najdemo. Bogata metaforika, refren, posobitve, pretiravanje, kup motivov. Pesem je taka v zelo posebni obliki, ki smo že prejšnji teden smo imenili, ki se je reče prosti vers. Torej različno dolge kitice, verzi, nima rime, pa ima doskrat rimo, ki je taka naključna, pa veliko notranje rime, kar ni običajna, vsebina ima prednost pred obliko. Ne? In to, temu se reče prosti vers. Lahko komot rečete tudi svobodni vers, ampak oba izraza boste slišali, nekako je bolj uporabi prosti vers. Gre enostavno za tisto obliko, ki je prosta, ne, ki jo pesnik prosto uporablja,
ne da bi se moral držati ali 4 vrstičnic ali 8 vrstičnic ali pa neke stroge rime, tako kot se je mogel držati tega še Prešeren. Pesem je domoljubna, ali pa se reče tudi domovinska, to je vseeno, katero izraz rečete, torej, pa zelo obsežno, no, za liriko, kaj veste, da lirske pesme so praviloma kratke, je izjemno, je presenetljivo dolga, ampak pravim, če do polovice pogledamo, je čisto dovolj. Dejansko je nastala nekje, vsaj bežno, no, na podlagi avtorjevega realnega potovanja, tako da recimo bi se temu reklo, da ima neko avtobiografsko osnovo. Pač je Župančič šel z vlakom proti Parizu, to je nočni vlak, in to potovanje nekako, veste, se odseva v tej pesmi. Pesem ni popolnoma izmišljena glede tega, ker dejansko lahko prepoznamo vlak, ki štarta na ljubljanski železniški postaji, a ne, ker Ljubljana še nič ni naredila na nivoju železnici, dejansko ta postaja še danes zelo podobna, kot je bila Župančičeva postaja 100 let nazaj, torej gre za prostore, ki jih verjetno poznate, če ste kdaj bili na železniški ali pa na avtobusni postaji. In pa potem gre seveda na Gorenjsko, ne, tako da prepoznamo motive gorenjske pokrajine, gora, ki jih vidi, mogoče kakšno mestece, kakšno cerkev, in ker gre seveda ta železnica iz Ljubljane, direkt na Gorenjsko, skozi Jesenice, tam je bil včasih tunel, še zdaj je, ne govorimo o cestah, govorimo o železniškem in pa potem naprej, ampak pesem se konča, ko zapusti slovensko pokrajino. A ne? Pa da ne bomo predolgi, ker vam bom raje pogledal pesem na Wikiviru, kot ste navajeni, vi pa seveda lahko gledate to tudi na PDF-ju, ki jih imate sabo. A ne? Torej, takole zgledati pesmica. Pa bom kar par kitic prebral za začetek. A ne? Pravim, je res precej obsežna, ampak da se je zelo, zelo lepo urediti. Tole bom zaenkrat še izklopil. Oton Župančič z vlakom. Odhod. In zažvižgal je vlak skozi mrak. O, devojka ti ob oknu slone, sili čula ta vrisk plakajoč skozi noč. O, z Bogom, domovina. In kako rovije se val okrog skal, ob gradu se lije Ljubljana, vsa z mesecem posejana. Boječe se strehe stiskajo, po vrsti mi križi bliskajo, poslednji zlat pozdrav in gasnojo v mraku daljav. Pošasno supihajoč, kot demon vlak gre v noč. Mejica teče v miru, za njo po nočnem miru, gubijo se polja, stezami prepeta, tam breza samotna kraljiča zakleta, glej mesecu kaže srebrni nakit. Zgore razviduje se mati Marija, sijajna pokojna, zre svet pod seboj, sijajna pokojna razliva svit. Vasica med drevjem in tam domačija gozdarje na samem in vse za menoj. Pošasno so pihajoč, kot demon vlak gre v noč. Skri mesec za oblak, se skri, naj je ne vidim, kako beži, kako staje za mano domovina. Silo neznano se segla mi do duše globine in tako naprej in tako naprej. Ne? Torej pesem je, se šele dobro začne, nekje smo blizu polovice, pa šele tukaj le vidite, da se uporabi tali izraz domovine. Veste, ta pesem je tako zelo zanimivo zgrajena. Najprej se dela, da je nekaj, kar v resnici ni. In šele potem nekako izkaže se, kaj je v resnici. Ne? Na začetku govori o potovanju, govori o tem, kako potuje skozi to pokrajino, potem pa šele nekje vidimo, ne, evo, v njegovih mislih je domovina in potem imate tale izjemno lirsko, ta odlomek je še gor na vaših odlomkih, ali ni, izpoved nagovarja domovino in reče, ne, ti si mi segla do duše globin, ljubim te, nisem vedel, kako si mi pomembna, dokler ne gre ven. Torej, temu izrazu, ne, temu vzdušju, ki prebleduje v pesmi, rečemo z eno besedo domotožje. Domotožje, če ste kdaj bili v tujini, najbrž veste, da se ga skoraj ne da izogniti, če se malo pogovarjamo,
Res, da eni ljudje smo potepuhi, eni ljudje bi radi zamenjali prostore, prej ali slej, ne, mogoče je to čez en teden, čez kakšen mesec, tisti, ki so dlje časa v tujini, pa prej ali slej tudi k temu pridejo, začeli ljudje pogrešati. Ne. Zdaj, to domovino lahko gledate vse, lahko je to goveja juha, lahko je to turška kava, ne, ki je nekje gor za avstrijsko koroško dejansko že več ne poznajo, lahko je to pikniki v naravi, lahko je to zelena pokrajina, lahko so to slovenske gore, tuje gore niso enako narejene kot slovenske, ne, lahko je to jezik, lahko je to, so to ljudje, glasba, kar kol od tega. A ne? No, in zanimivo pa je, no, pri Župančiču, da ima on to domotožje, veste, že na poti ven, že med samjo vožjo z vlakom, še ko je v Sloveniji, že ta občutek, da zapušča Slovenijo, torej pa Slovenijo v takem kulturnem pomenu, torej slovensko pokrajino, domačo pokrajino. Ne? Slovenija kot take, 100 let nazaj, ko je ta pesem nastajala, seveda še ni bilo, ne, kot države. Torej, da že ko zapušča to svojo pokrajino, ima ta občutek domotožja. Ne? Boste videli, kaj se na koncu zgodi. Ne bomo cele pesme prebrali, ampak preden nekje do sredine, ravno tudi do tukaj, kjer smo prebrali, bomo jo analizirali. Dajte si to res zapisati, ker tle je kar nekaj teh literarnih tem, kot se prej rekel, v skoraj vsak vers ima eno posebno pesniško sredstvo. Veste, in lahko ponovimo vse, lahko bi se s tem ukvarjali 2 uri, pa ne bi bilo tako efektivno, kot je tukaj le sproti. Tako da res to pesem ali si jo natisnete, se vidite, Wikivir je prosto dostopen ali pa imate te svoja gradiva. Ta, če je kaj za natisniti, je ta pesem in zraven napišete, ker res vsak vers bo nekaj pomenil. No, ampak zanimivo je, kaj pol na koncu se zgodi, ko pride v tujino. A ne, pa bomo kar na začeli seveda, na začetku, kje druge. Pa, če tole malo prilagodimo, torej, že začne se tako, veste, udarno. A ne, tukaj še ni nič ljubezen do domovine, ampak enostavno govori o odhodu. A ne. In že tukaj le zažvižgo in vlak skozi mrak imamo eno pesniško sredstvo, ki se mu reče personifikacija. Veste, vlak ne žvižga, ne žvižgam ljudje, hoče poudariti to piščalko, to sireno, ki jo sproži strojvodja, ko vlak štarta. Boste tudi kmalo videli, kakšne sorte vlakja. Ampak že ta zažvižgal je vlak, deluje kot personifikacija ali poosebitev. Pa pa pogledajte še tole, a ne? Če se mečkano ustavimo sam pri samih rimah, zažvižgal vlak skozi mrak, ob oknu slone, plakajoč skozi noč, domovina, skal, Ljubljana, Rim kot takih ni. Pa vidite, kitice so različno dolge, tale je 4, tale je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, potem je tak refren, da sta 2, potem je neka daljša, mislim, da je 8 vrstičnica, to niti ni pomembno, skratka, kar različno dolge kitice in različno dolge verzije, tukaj ni treba, ne bomo niti štel, boste videli, da se izmenjujejo različno dolge verzije, ne, ta je krajši kot ta, ne, torej ni nobene stalne oblike. Ampak kaj vam hočem povedati, to, da ni stalne rime, ne pomeni, da rim ne bomo našli, kajte, lejte tole, vlak skozi mrak, plakajoč skozi noč, kako rovije se val okrog skal. Torej, rime v resnici so, samo ne strogo gledano tam, kjer bi jih pričakovali, pričakujemo jih tukele, ne, pa jih niso zmeraj tukele, dejansko najdemo rime na sredini, torej rima se tole stemle, ne, in temu rečemo notranje rima, no. Zakaj notranje? Zato, ker je znotraj verza. Zdaj se že kar nekaj počečkal, bomo od začetka. Ne, torej ponavljam, hočem povedati, da kdaj, da praviloma ste na vajni šole, da iščete rime tukele, ne, na koncu verzov. Ampak tukele rim ni. Najdemo jih pa, kot smo rekli, tukele, pa tukele, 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 ne, in tako naprej. Malo manj, če čekam, če tako le rišem. Ne. Torej, veliko notranjih rim. No, pa da nadaljujemo naprej.
pol bomo mogli že prekin srečanje, pa se takoj spet v isto učilnico prijaviti nazaj. Tole je nekakšen nagovor, očitno vidi, kaj tak filmski prizor lahko imate, ne? Vidi to žensko, ki maha, ki se vni ob okno, ne? To je nekaj, kar je čist filmski prizor, ljudje, ki potujejo z vlakom, so na oknu in mahajo ven, veste, če kaj poznate Jugo rock, Bijelo dugme, so iz tega naredili eno krasno rock balado o Selmi, ne? Ki se nagiba skozi okno in maha, ne? Čeprav ima eno, tudi tista pesem eno autobiografsko ozadje, če kaj poznate te lepe pesmi iz Jugoslavije, ampak kot da bi Bijelo dugme kopirali Župančiča, ker že on ima devojko, ne, to je še v tistih časih bila slovenska beseda, danes je zaznamovana, ne, to, ta beseda se nekako ni obdržala, in pa isto ta čula, ne, ta besedica je seveda slišala danes, ne, to ni več vse, vse besede niso več čisto mogoče knjižne v današnjem pomenu besede, ampak jezik se skozi zgodovino spreminja. To so bile slovenske besede, tudi če danes mogoče jih več ne dojemamo. Ne. Torej, nek ta vrisk je, ne, njega spominja ta zvok piščalke na ta vzklik domovina z Bogom. Ne. Jaz odhajam, jaz grem ven. Torej, nek tako vprašanje, ne, je, o devojka, ti si li čula ta klic plakajoč skozi noč, to je vprašanje, na katerega on ne pričakuje odgovora. Ne. Ta devojka je čisto eno, bi rekel, ne, z ničimer ni z njim povezana, ne, on se z njo ne pogovarja. Zato je tole, ker ima na koncu vprašaj, retorično vprašanje. Torej, vprašanje, na katerega ne poznamo, ne pričakujemo odgovora, ne da ga ne poznamo, ne pričakujemo odgovora. On vidi to žensko, ne, in nekako jo vključi v to pesem, ampak on dojema stvar na tak način, da ta žvišk, ki ga je naredil vlak, ga njega spominja na vrisk, nekaj, kar joka skozi noč, čeprav še niti še ni noč, noč bo kasneje, zdaj še večera, ne? Domovina se postavlja. Torej, to je retorično vprašanje, pa ker se začne z o devojka ti, je to še nagovor. Ne? Torej, kar nekaj različnih stvari imamo. Če bi probal takole narediti, torej tole je, smo rekli, nagovor, če mi bo uspel nakracati z miško, nagovor, in pa istočasno retorično vprašanje. Ta retorično pomeni, da nanga ni odgovora. Retorično vprašanje. Tako, evo, pa smo nekaj skicirali. No, torej, postav pa ta prva kitica stvar čisto realno v čas pa prostor. Je na ljubljanski železniški postaji, ne, torej ne, da bi to jasno povedal, večerje. In on gre na to nočno vožnjo z vlakom, smo rekli, proti Gorenjski. Tako, dajmo pogledati drugo kitico. Veste, še kar veliko zanimivih stvari je pa treba počasi gledati. Ne? Lejte, tukaj le vamo smo že rekli, niti ne bom ponavljal, no, notranja Rima. Ne? To niti ni zaenkrat pomembno. Potem pomembno tale besedica kakor. Ne? Besedici zapomnite si kot ali pa kakor. Ena ali pa druga, obe dve ste neko vredni, kdaj tudi ko, čeprav je redko, torej kot ali pa kakor, uvaja ta pesniško sredstvo, ki smo reče primera ali komparacija. Pa lejte, tole je neka primerjava, neka prispodoba za to, kar je njegova realna slika. Zato je ta komparacija mečkan teža, zato ker dosikrat imate osnovno zadevo, pol pa primerjeno z nečim, ne vem. Tvoje oči so kot zvezde, ne? Roke ima kot medved, se pravi nekaj velikega, nekaj grozečega. Ne? Tak si lepa kakor zora, to je primerjava iz Simona Jenka, iz enih njegovih poezije, podobne kot obrazi, ki smo imeli prejšnji teden. Tukaj pa vidite, ima pa najprej ta val okrog skal, potem pa ob gradu selijo Ljubljana. Torej, ta val okrog skal je to, kar je predmet, kar vidi on v svojem notranjem svetu. Ne? Tukaj ni mišljena nobena voda realna, to ni Ljubljanica, kot eni napačno mislijo. Ne? Gre za to, da je grad
Ljubljanski grad, ta grič, ki ga vsi poznate, na vrhu je res grad s isto zastavo, oziroma zdaj se že, mislim, da dve zastavi, ne, ljubljanska in slovenska. In Ljubljana spodaj se mu zdi kot neka voda, zato ker je vse nekako razgibano zaradi teh streh. Skratka, Ljubljana, točno rečeno Bela Ljubljana, center Ljubljane, z grajskim gričem mu deluje kot morje, verjetno morje, lahko je tudi jezero, ampak pa reka, ampak verjetno morje, ne, razburkano in sredi neka skala, oziroma čer, kot tudi rečejo, nekaj, kar štrli ven iz vode. Torej, taka dvojna komparacija je, primer ali komparacija, mečkam teže zato, ker najprej da tisto, kar on vidi, potem pa šele to, kaj ga, na kar ga to spominja. Ne? Če bi bilo obratno, Ljubljana z gradom je kot morje z skalami, bi bilo lažje razumljivo, bi bilo najprej eno, pol pa kot, pol pa drugo, tako ima pa obrnjeno stvari. Samo zato je to mečkam težje. Ne? Ampak dost, že ta prispodoba, ta primera, ne, primerjava, vse ne, rečete primera, primerjava, zapomnite si tu tujko komparacija, ne, se veste, kaj pomeni, compare, primerjati, je že samo po sebi, veste, izjemno inovativna, drzna po svoje, no, za tako relativno staro besedilo. Ne. Ampak to je šele začetek, veste, kaj vse še najdemo noter. Vsa z mesecem posejana, torej že vidimo večerise, kmalo bo noč. Ne. Boječe se strehe stiskajo, spet ena lepa pesniška podoba stare Ljubljane, tistih oskih uličic, ne, in streh ena zraven druge in se boječe stiskajo. Ta boječe je pa spet personifikacija, tako kot tista zažvižgoj vlak skozi mrak. Torej, posebito pomeni, da daš človeške ali pa bolje rečeno mogoče tudi žive lastnosti stvarem, ki so mrtve. Ne? Torej streh ni strah, da bi se boje, da bi se bale. On jih vidi, kot da se stiskajo ena ob drugi in se tako bojijo in se tresejo. Ne? Torej ta boječe se strehe stiskajo je primerjava, je posebito ali personifikacija. Po vrsti mi križi bliskajo, posebni zad pozdrav, to je že to, ko se vozi, ti križi so najbrž ob železnici, posledni zlat pozdrav. Zdaj, eni trde, da je tole zlat pozdrav, ukrasni pridevek, čisto v ožjem pomenu, kot ga jaz sred razlagam, ni, ampak našli boste to, če boste kaj sami gledali to pesmico. A ne? In gasnejo v mraku daljav. Torej, tukaj le končno imamo pa mečkano, če mečkam si spremenim barvo, lete malo druge sorte, tole rimo, no, posejana pa Ljubljana, tole rimo, no, pa daljav, pozdrav pa daljav, pa stiskajo, bliskajo, torej to so rime, ampak pa tole tudi supihajoč noč, tukaj so rime na koncu, ampak hočem povedati, da skal se pa z ničimer ne rima, ne? Zato je to pol vprašanje, a je zdaj to nek sistem rim ali ni, ta skal ne, ostane zune, pa mrak, slone, noč, domovina se tudi z ničimer ne rima, zato hočem povedati, da ta prosti verz dejansko zgleda, kolikor je to mogoče komu težko razumljivo, enostavno, če se mu zdi, da bi mogle biti rime, ima rime. Če pa nima rim, pa nima rim. Če ima notranje rime, ima to notranje rime. Torej, vse je čisto prepuščeno avtorju. Ne? Ni oblika ta, kateri bi se mogla vsebina podrejati, ampak je obratno. Ne? Pesem ima obliko, kot se avtorju takrat pač zdi. Torej, tukaj imamo rime, ampak hočem povedati, da ne prej pa polih nimamo na tak način. No, če zdaj nadaljujemo, glede, tukaj le imamo pa spet eno novo, primerjava ali komparacijo, prej smo rekli, ne, kot ali pa kakor, torej tale kakor je ena primerjava, tukaj pa že druga. Pošasto se pojoč kot demon vlak gre v noč. Dajmo se malo s temle ukvarjati. Lejte, vlak gre v noč, a ne? Ampak ta vlak, res je težko pisati s temle, dajmo raj takole, ja. Tale vlak je kot demon. Ker imam povečavo, zelo težko kracam, zgleda, kot da ne znam pisati tako. Ne? Lejte, kaj je povezava med tema dvema? Ne? Tole marsikomu težavno. Vlak pa demon imate nobene logične povezave, ampak morate razumeti njuno zvezo. Ta zveza pa je zvok, oglašanje. Če malo razmislimo. Torej, morate se postaviti v dojemanje, kot ga je imel Župančič, zvok, torej oglašanje. Torej, čas
približno 100 let nazaj, torej pred Prvo svetovno vojno. Kakšna so bile takrat vlaki, kakšne so bile lokomotive, ne? Parne lokomotive so bile. Ne? In ta zvok te pare, tisto sopihanje, sej to mi poznamo samo tečem iz kakšnega filma, ne? Kako je vlak, ko je bil dolga, ne? Dolga kompozicija, ko je lokomotiva zalaufala, ko so dal v peč kup tistega premoga, pa lesa, da je para delala energijo, koliko je to zadimilo. Ne? In tisti zvok, tega dima, ki se veli ven, to, kako lokomotiva sopiha, ta zvok njemu deluje na en poseben način. Iz tega men on izpelje neko pesniško primerjavo. Torej, kolikor je ta pesem kdaj na trenutke sodobna, veste, je to še zmeraj v nekem tradicionalnem času. Torej, svet pare lokomotive, dejansko kot je bilo v 19. stoletju. Ne? Tukaj imamo sicer začetek 20. stoletja po času, ampak vlaki kaj dost niso napredovali iz 19. stoletja. Tudi veste, da tak vlak, naj me kdo popravi, no? Tukaj ste strojniki, ki to bolj poznate, ne vem, če je dosegla 60 km na uro, rajš 50 ali pa 40, torej počasno premikanje je bilo to, kljub vsemu. In zato bo on kar nekaj kitic lahko v miru opisoval, kaj vidi skozi pokrajino. Ne? Če bi v današnjem času sodobni Župančič potoval z nekim ekspresnim vlakom, ali bi bil to TGV, ali pa tisti kakšen magnetni, ali pa nemški ekspresni vlak, ki gre 200 na uro, bi govoril samo o tem, kako je vse zapacano. Ne? Ker če se na hitro premikate, ne vidite pokrajine in to vpliva pri sodobnih pesnikih je to čisto vidno, na dojemanje sveta okrog nas. Ne? Če vi drvite 200 na uro, imate drugačno dojemanje sveta kot tradicionalni pesniki, naši prapredniki, daljni predniki, ki so potovali počasi 40 km na uro ali s konjsko vprego, ali z vlakom, ali pa s prvimi avtomobili. Ne? Čeprav v tem času, ko je Župančič opisal na Slovenskem, na Kranjskem, mislim, da je ravno avtomobilu še ni bilo, bili so pa po Evropi, pa po svetu. Ne? Veliko. Torej, hočem povedati, da morate to primerjavo razumeti s tem, da je ta vlak parni vlak, in da je to oglašanje tega vlaka nekako spominja ga pa na neko pošast. Zdaj, če boste malo bolj gledali, kaj pomeni beseda demon, boste videli razlago zli duh, v enih pomenih to drži, v tem primeru pa ne, demon je pošast, dobesedno bitje iz pekla. Veliko, masivno, grozeče, ne, grdo, enako tenka spaka in jezno. Ne, tisto, kar je povezano s peklom, s peklenščki, z vragom, je nekaj, kar diši po žveplu, kar se kadi in sopiha kot ena velika žival. Ne, tisto sopihanje in tisto dihanje, ki je toliko močno, da se že kar sliši. Kdaj, če ste zelo razkurjeni, boste slišali, kako so pihate. Ne? Samo še tiste para bi mu mogla iti ven iz ušes, kako to kakšne risanki. No in tak demon se njemu zdi vlak. Enostavno zato, ker je noč, ker se počuti žalostno, ker ga vlak pelje ven iz domovine in ker je to ta zvok lokomotive udarja non-stop. Ne? In jasno lahko slišimo ta ritem, ne? Kaj je že, cuha puha ali čiči puha ali nekaj podobnega. Ne? Župančič je bil mojster tega oglašanja. Malo podobno, kot če se spomnite kete s tistim glasovnim slikanjem šome pa prše. Ne? Torej, to je taka primera, malo bolj komplicirana, ne? Ki jo moramo kar nekako razložiti. Pravo, no, ta parni vlak je to. Drugega skoraj, da verjetno ne more biti. No, čeprav boste našli tudi mogoče kakšno drugačno razlago tega. In še to vam povem, da tale počasno se pihajoč, kot demon vlak gre v noč, se pojavi kar nekajkrat in deluje kot kot nekakšen refren, vidite, da se tukaj le gre, ne, in vsaj ne trikrat se pojavi. Mečkano na koncu drugače, ampak to deluje kot nekakšen refren. Slovenski izraz za refren je pa pripev, torej refren ali pripev, sta ta dva kratka verza. No, ta zanimive stvari se pa dejansko začnejo dogajati šele tukaj le v naslednji kitici. Mejica teče ob miru, za njo v ponočnem miru gubijo se polja stezami prepeta,
Mejica, ne vem, jaz si to razlagam, da je to neka črta, nekakšna proga ob železnici, zdaj pa že polno. Torej, če kdo ve, kaj drugega bo ta mejica, ne, pol kasneje pove. Torej, ta, zdaj že vemo, da je polnoč, a ne, to niti ni mogoče pomemben podatek, skratka sredi noči, gubijo se polje, se zame prepeta, tole je čisto lep opis narave, lahko bi bil impresionistični, če bi imeli več časa. Torej, prepoznamo tipično gorensko pokrajino, ne? Ampak kaj je sredi pol, lejte tole, breza samotna kraljična zakleta. Če ste pozorno mi spremljali, boste videli, da bi tukaj mogoče lahko ustavili noter besedico kot. Torej, breza bi bila kot kraljična. K-O-T. Pa ni, a ne? Te besedice ni. Zato to ni primera, ampak je metafora ali prispodoba. Metafora, bom okrajšano napisal, M, T, F, tako se to ponavadi okrajša. Metafora. Kaj je razlika med primerjavo pa metaforo? Lejte, primerjavo zelo lahko prepoznamo, že prej sem povedal, ker imamo eno osnovno stvar, pa tisto, kar primerjeno, in vmes veznik kot ali kakor, redko kdaj kakšen drug veznik. A ne, Župačič je mečkano zapletel, ker je obrnil okrog, pa naredil je dva verza, tako da tista metafora z valom okrog skal, pa z gradom ljubljanskim je malo bolj, mečkam bolj košata, no, malo bolj razpredena, ampak še zmeraj to v osnovi primerjavali. Komparacija, tole, kar je pa tukaj pa teže vidno, ker pa metafora. To pomeni, da manjka kot. Breza se mu zdi kot kraljična. In tudi pomensko je to veliko težje, ne, kaj ima povezavo eno drevo, ki ga vidi, ki ga vidi avtor sredi polja z neko kraljično. Mal probajte razmisliti. Lejte, rešitev se skriva tukaj le v tem naslednjem verzu. Breza samotna, mesecu kaže srebrni nakit. Torej, vprašanje je, odkot je avtor našel to kraljično? A ne? Zdaj, a je kaj skadil, pa ima neko posebno stanje in vidi kraljične, pa vidi neke pravlične stvari? A je mogoče kaj drugega? Paste, skriva se odgovor v teh dveh besedicah tukaj le. Mesecu kaže srebrni nakit. Tukaj je spet Župančič mojster, ne, kolikor so te, ta literarna teorija poskuša vse pesniška sredstva spraviti nekakšen kalup, avtori so te, ki uspejo te stvari nekako spremeniti, nekako zmeraj na novo iznajti. In Župančič je tukaj krasna primerjava uspela. Kaj morate razumeti, ne, kaj bi vam rad predstavljal, enostavno je na nebu mesec. Luna. Torej, noč je jasna. A ne? In zdaj ta mesec bi seveda otroci rekli, da sije. Kar je mogoče res, mogoče pa ni, sej luna ne sije. A ne? Luna ima posredno svetlobo. Se pravi, tukaj le, mi smo zemlja, a ne? Zaenkrat je še okrogla, na eni strani sonce, na drugi strani je luna. In ne? Tole, da luna sije, ni pravilno. Čeprav pesniki zmeri govori o tem, da luna sije, dejansko ima luna posredno svetlobo, ki pride od sonca in potem se ta svetloba od sonca odbije na našo lepo zemljico, ne? Torej na neko na neko zemeljsko poloblo. Skratka, ko mi vidimo svetlobo od lune, vidimo posredno svetlobo. In kaj je s to svetlobo? Malo drugačna. Ne? Ne reči, da je temačno, ker v jasnih nočeh se da, tu si se redko da je vidimo, ker je svetlobno osneževanje, ne? Ampak dejansko bi lahko brali knjigo, drobne črke, to je ta svetloba lahko kdaj močna, če je luna blizu, če je res čisto nebo, če ni osneževanja, kot ga zdaj ni zadnje mesece, a ne zaradi samoizolacije. Veste, v starih časih to, ne, to ni brez literarnega smisla, je v grobno povestih opisano, sploh v poletnem času, torej takrat, ko bo čez dan mogoče prevroče, da so potniki ogromno prehodili po noči,
kaj je bil pogoj, noče mogla biti jasna, ne? Ker če so oblaki, če oblaki zagrinjajo celotno nebo, je bilo res temno, sploh v gozdu. Pri jasni noči se je dal pa hodati, so tudi po gozdu videli vse korenine, vse stvari, ne? Oči se krasno prilagodijo svetlobi in je drugačna. Ne, torej, nekaj na tej svetlobi in tukaj je krasno narejeno s temle lepim izrazom, lejte, hočem povedati, srebrna je. Odkot ta srebrni nakit? Zakaj ta nakit ni zlat? Zakaj ni, ne vem, kakšne druge barve? Rumen nakita, ne, kot je dosti krat v ljudskem slovstvu. Razlog je, da je ta svetloba hladna. Torej, pri temle prenosu, ne, skoraj da sem že fizikalno vam tole mogel razložiti, seveda svojo laičnim znanjem, umanka en del spektra. Bele barve. Ne? Sončeva svetloba je bela z nekaj rumenega odtenka, s tisto živo, toplo barvo, temu rečemo. Ne? Torej, dejansko barva sonca, mislim, svetloba, ki daje sonce, ni bela kot striktno bela, ampak je rumenkasta. Pri temle prenosu pa ta topli del spektra umanka in zato luna posreduje svetlobo, ki je hladna, ledena, srebrna, ne? Arctic silver, bi rekli Američani, a ne, ki imajo radi take odtenke. In zato je ta srebrni nakit skriva vse stvari. A ne. Dejansko, Župančič več stvari pove, kot je vidno na prvi pogled. Imamo pokrajino, Gorenjsko, polja, sem pa nekakšno drevo. Ampak je noč, ta noč je jasna in zato je pokrajina osvetljena z mesečino. Ta mesečina pa naredi stvari take hladne, srebrne. Ljudje nismo navajeni gledati pokrajino na tak način. Ne, tukaj imamo samo še en preskok, veste, samo še eno stopnico morate narediti, pa se vam bo celotna verza, oba dva verza se vam bosta pojasala. Torej, mi smo navajeni gledati pokrajino na tak način, ker smo seveda dnevna bitja in gledamo, so navajeni na svet gledati z dnevno sončevo svetlobo. Tukaj imamo pa mesečino in v mesečini stvari postanejo pravlične in tukaj le končno pride ta uboga kraljična. Ne? Torej, ta srebrni nakit nam pojasni. Mesečina je ta, ki je naredila pokrajino, ki je sicer čisto običajna gorenjska kmečka pokrajina, jasa, torej polja in kakšno osamljeno drevo, je naredila pravlično. In zato se avtor spomni na kraljično z nekim srebrnim nakitom. Ne? Torej, jeste, to je tako, kot otroci vidijo v temi, pa ne čisto v strogi temi, v tistem mraku, ko je še kakšna senca, ki je, ko je še kakšna silhueta, torej vidijo nekaj, kar je recimo en kos oblačila, ki leži, ki štrli iz omare, mislijo, da to je ena roka, ali pa vidijo drevo, pa mislijo, da so tiste, kar so v resnici ene velike šape velikana. A ne? Na tak način imate ogromno pravljic narejenih, kako je bilo ljudi strah, ker mrak, ker možga Ani iščejo podobe, neke obrise biti tam, kjer ni česar ni. Torej, nekaj, kar je neka roka oblačila, postane neka roka. Nekaj, kar je veja na drevesu, postane neka strašna stvar ene pošasti in tako naprej. Torej, tukaj imate enak princip. Drevo se mu v mesečini zazdi nekaj pravličnega. In enostavno naredi metaforo. Drevo je kraljična. Ne? Če bi bilo kot, bi bilo mogoče malo bolj lažje narediti, ker bi bila primera. Tukaj imate pa metaforo. Pa še zadnje vprašanje, ne? Tukaj si lahko sami odgovorite, da vse 100% pojasnimo, kaj bi bilo pri drevesu nakit. Lahko so to listje, ne, breza je listna to drevo. Vidite, koliko stvari morate nekako ukomponirati noter. Ne, zakaj ima brezo, zakaj nima smreke, ne, zaradi listja. Ne. Eni trdijo lubije, tudi lubije lahko nakit. Torej nekaj, kar drevo okrasi. In zdaj, kakšne barve lubija ima breza? Ja, belo. Tudi to ni brez naključja. Ne? Breza ni najbolj običajno drevo. Ne? Ponavadi so drevesa taka rjavkasta, take neutralne, temne barve. Breza ima pa belo lubje in zato toliko bolj štrli iz te zmesečino obsejane pokrajine. Ne? Vidite, koliko stvari tukaj le, da prvi pogled ne pomeni, v resnici izjemno skupaj pašijo. Tako da, čeprav je možno tako poezijo interpretirati tudi na drugačen način,
s tem srebrnim nakitom skoraj da ni možno drugega kot to. A ne? Mesečina, pravlična pokrajina, breza ima belo lubje, to je lahko nakit ali pa so listi nakit, tako na tak način je to izpeljano. Ne? Vidite, koliko se da v dveh verzih daj ogromno narediti, pa še naskiciral sem vam skoraj da celo vesolje. Naslednji vers, ne, mislim, da je že konec, ne? Zgore razgleduje se Mati Marija. To je pa, jeste kaj, to je pa metonimija. Malo tak manj znan izraz, gre za to, da zamenja izraz za cerkev z imenom, izrazom, kateremu je cerkev posvečena. Metonimija. Se upravičujem za tole moje čečkanje, ampak kar imam pozumirano spletno stran, so tele črte tako zelo poševne. Ker na gori ni ena velika mati, da bi sedela gor in gledala okrog. Na gori je cerkev. Ta cerkev je posvečena materi Mariji. To pomeni, da namesto, da bi rekel, razgleduje se cerkev, kar nekako ne deluje prav pesniško, zamenjamo to z izrazom, z imenom, kateremu je ta cerkev posvečena. In to je torej zamenjava stavbe z likom sveto osebo, kateremu je cerkev posvečena. In pa še to, da se cerkev razgleduje, je istočasno še personifikacija. Tako da imamo dve pesniški sredstvi na enkrat. Personifikacija je, ne? Tako. Ker ti zgradba se seveda ne more razgledovati, ne? Ni to tako. Dobro, ne? Še nekaj stvari v tej kitici, ne? Pol pa bomo res počasi zaključili, ker ni treba, da čisto vse vemo. Torej, ponavljamo, ne? Torej, zgoraj razgleduje se Mati Marija, metonimija in personifikacija. Pol imamo tukaj ponovitev na začetku verza, ni treba vedeti, pardon, niti ne samo sjajna, sjajna pokojna, ne? Aj to anafora, aj epifora, nekaj od tega, skratka ponovitev na začetku verza. Potem pa lejte še tole, na tole bi vse to pozoril. Izjemno nenavadna, mislim, pogosta raba, kar naenkrat raba ločila, ki mu rečemo tripičje. Slišali boste tudi tropičje, ampak pravilno slovnično je tripičje. Odkot te tri pike? Ne? Torej, ponavadi s tem mislimo neke nedokončane povedi oziroma v poeziji nedokončane misli. V tem kontekstu Župančičeve pesmi z vlakom, kjer gre dobesedno za potovanje, pa to pomeni, da hoče ponazoriti celimi pikami, koliko stvari beži mimo. Samo poblisne, samo v daljavi vidi, že izgine. In lejte, koliko je spet tukaj racionalno narejeno, koliko je to sicer pesem, ki je čustvena, lirska, gora je daleč. On torej nekje potuje, najbrž že mimo Ljubljane, torej nekje med vode, mogoče Kran, mogoče Radovljica, ne, po železnici. Gora je nekje daleč, niti ne pove, katera je. In logično je, da jo dlje časa vidi, zato lahko od njej razmišlja. Videl je tudi brezo, ki mu je bila tok nekak šokantna, da je nej posvetil dva verza. Tukaj so pa stvari, ki so pa blizu njega in ne more vsega videti. In zato se mu reče, aha, tukaj je vasica, to je gost. Vmes je domačija enega gozdarja, torej stavba, ki je na samem in vse zamenuje. Torej, bežijo mimo stvari, ki so blizu. Ne? Gora je pa dlje in seveda jo dlje časa vidi, pa mesec je dlje časa gor, zato se tudi o mesecu bo ukvarjal naslednjo kitico dlje časa. Ne? Torej, te pike ponazarjajo stvari, svet beži mimo, kakor to pesnik dojema. Dejansko je on ta, ki hiti nekak 40-50 km na uro z parnim vlakom, torej vlakom, ki ga poganja parna lokomotiva, ne? Ampak ko smo na prevoznem sredstvu, se nam zdi, da svet beži mimo, pač perspektiva je druga. Tako, ne? No in potem imamo ta refren, ki smo ga že pojasnili, pošasno se pihajoč, kot je devo dobra gre v noč. Zdaj pa lejte, imamo tukaj nagovor, tako kot smo imeli prej o devojka ti, ne? Nagovor mesecu. Ko se boste to učili, ne zamešati tega s personifikacijo. Personifikacija je, da nežive stvari naredi pesnik žive, torej boječe se strehe stiskajo in podobne stvari. Cerkev se kar razgleduje z ene gore.
Tole pa ni personifikacija, čeprav, če bi zelo površno pogledali, se zdi enako, pa ni. Mesec tukaj ni narejen, mislim, nima nobene človeške lastnosti, avtor ga nagovarja, kot da bi bil človek. To je pa razlika, torej nagovarja mesec, ni pa mesec personifikacija. Torej nagovor mesecu, ker je prej svetil na to lepo pokrajino, zdaj končno hoče nagovoriti, dej, naj se že oblak pojavi, naj se ta pokrajina skrije, kajti meni je tako hudo. Šele na tem mestu v pesmi, pa smo že res blizu polovice, če mi smo že kar na polovici, šele tukaj postane jasno, da je ta pesem domovinska. Šele tukaj, le proklicaj vam bom naredil. Do tukaj le namreč je bila pesem vidite, taka bolj impresionistična pa simbolistična, to, kar je, v čemer je Župančič res mojster. Šele tukaj le se pojavi njegovo glavno čustvo, to je pa smo rekli domotožje, nekaj pripište si zraven. Tukaj se prvič pojavi domovina, torej avtor je to zelo dobro skrivo, da gre za domovinsko pesem, da gre za njegovo izpoved, njegovo čustva do domovine, ker je bo opeval zdaj na dolgo in široko. Šele na tem mestu se to pojavi. Vidite, kako dobri pesniki ne razkrijajo vseh asov na začetku, kot jim reči, ne pokažejo vseh kart, ampak postopoma po kapljicah to dozirajo. Dozaj opisoval pokrajino s tem, da bo rekel, pogrešam to lepo domovino, pogrešam ta lepa polja, to lepi gore, te lepe cerkve, te lepo Ljubljano in tako naprej. Ne? In tukaj le se začne ta njegova dejansko lirična, zelo, zelo stilno dovršena izpoved. Dejansko vse to tukaj le nagovor, nagovor je to, a ne? Nagovor domovini, nagovor. Nagovor domovini. Nagovarjajo v drugi osebi, tako kot da bi jo nagovarjal neko žensko, neko bitje. Silo neznanosti segla mi do duše globin. Tukaj ne bomo več čisto vsakega verza posebej, ker vse skupaj to ena izpoved. Do zdaj nisem vedel, kako sem tvoj sin, kako te ljubim globoko. Ne se poznate to izraz slovenskega naroda sin. Ni dvakrat zareč, ni to povzeto ravno po takih Župančičevih pesmi. Spet naprej nagovor, domovina, daj mi roko, vidite, nekako jo posebja, ne? Kako ne da domovina roko, ne? Ne beži, ostani pri meni, teso me okleni. Torej, res kot je to neko simbolizirano bitje, ki hoče, da iz njim, bo se pol videl še kasneje, kako to misli. A ne? In pel ti bom pesem visoko, lahko je to tukaj, veste, namik na sveto pismo, kajti v stari zavezi imamo pesem, ki je visoka pesem in tista visoka pesem je tudi primer ljubezenske poezije. Lahko je pa to samo navaden pridevnik, seveda on je uporabil obrni vrstni red, torej inverzijo. Kot ti ni še nihče pel. Torej, on želi, da bi domovina ostala z njim v srcu. Ni popolnoma jasno, kako se on to predstavlja, ne? Ampak ideja je ta. Jaz odhajam ven iz domovine, domovina, ti pa ostan v mojem srcu. Ne? Kakorkoli si to pesnik predstavlja. Ne? Ampak to je res izjemno lirično, pretanjeno, čustveno in stilno zelo dovršeno. Glejte to. Zdaj pa je obljublja, če bo domovina ostala z njim, kaj bo on naredil? Src milijon bom razumel. Uklonil jih tvoji oblasti, razneti v dušah strasti bom plemenite, mlade, da zadovoljno zaklade najdražje pred te položaj. Zelo nakratko, no, ker tukaj smo zdaj že čez glavo obravnavali te pesmi, hočem pojasniti, src milijon je spet en simbol, spet ena metafora. Kaj mislite, zakaj? Se poznate, ne? Samo milijona še živi. Za slovenski narod, ker res nas je bilo za časa Župančiča nekako milijon, pa tudi do druge svetovne vojne. A ne? Slovenci so bili zmeraj v 20. stoletju nekako kot milijonski narod, nekaj relativno mehnega svetovno merilo, a ne danes, kot veste nas je, 2 milijona, mogoče že kakšne nekaj malenkost čez. Torej, ta src milijon bomo razumel, pomeni, da on obljublja domovini, da bo vse svoje podarke na vse, vseh, cel milijon, ves narod, vse svoje rojake, torej sonarodnjake, pripravi do tega, da bodo tudi ljubili domovino tako kot on. Ne?
Skratka, ideja je ta, ne, te ljubezenske, te snubitvene stvari pri pesnikih imajo tako zelo kdaj pragmatično funkcijo. Tako kot Prešeren v sonetnem vencu reče Juli, ti bodi moja, da bom jaz srečen in bom pisal vesele pesmi, da bodo vsi Slovenci srečni, bo ves narod na boljša. Sam ti me moraš vzeti. Ne? Nekaj podobnega Župančič prosi svojo domovino, ostani pri meni, da ti bom pokazal, kako te imam jaz rad, če boš to naredila, bom jaz napisal pesem, da bodo še vsali Slovenci ljubili tebe, tako kot imam jaz tebe rad. Taka je nekakšna njegova skoraj da, ne vem, ženitna pogodba, če bi te rekli. Ne? Torej, srst mi nam omrznel, ne, in jih uklonil v njej, torej, da bodo tudi drugi Slovenci ljubili. No, tukaj le lahko zdaj počasi končamo s to pesnijo, tukaj vidite, no, tle ne manjka prelom v novo kitico, tako kot je prej nagovarjal skri mesec za oblak se skri, zdaj nagovarja zvezde stopite dol. A ne? Torej, dejansko gre malo po vesolju, a ne? Nehal je že opisovati slovensko pokrajino, mogoče je že ven, ali pa je že zelo blizu te meje, a ne? Torej Karavank, ali pa se približuje Karavankam in govori mesec, zvezde, oblaki in tako naprej. Torej, govori o stvarih, ki so še zmeraj nekako z njim. A ne? In potem je nekako že blizu jutra, zanimivo je to, da še zmeraj govori o planinah, lejte to, ne, v daljavi vidi najbrž Triglav, okameneli za nos domovine, spet ena krasna metafora, tega ne bom zahteval, no, tega ni treba vedeti, samo ko drugi profesori, profesorice, učitelji, učiteljice razlagajo to pesem, o tem verzu morajo vsi vedati vse, okameneli za nos domovine. Vse, ni boljšega simbola za Triglav. To je kljub vsemu gora, torej iz kamna, a ne, je to simbol slovenstva in zato je to okameneli za nos domovine. Krasna metafora, skoraj da simbol za Triglav. Ampak, kot rečeno, meni so pomembnejše tiste metafore, metonimije iz začetka pesmi. A ne, torej zapomnite si to kraljično zakleto, zapomnite si Mati Marijo, torej metonimijo, kakšen simbol, pa komparacijo, pa bo ta pesem čisto enostavna. Kaj vam hočem pokazati za konec, lejte, nekako prekine svojo mislijo, zdaj že jutro, torej noč je minila, tudi prepotoval je svoj del poti, tukaj imate spet ta refren in samo zadnja dva verza sta pomembna, da je naslednji dan, torej zjutraj, ne, čez celo noč, že v tujini, in ga pozdravi tuja zarja. Veste, tle pa spet nekaj pesniškega pretiravanja, kot tisto src milijon bom razumel, torej pretiravanje gre, za pretiravanje gre tukaj. Namreč, o čem govorim, on je tako sam, brez domovine, on ima toliko domotožja, da mu je tuje še celo zarja pomeni sonce. Ne? Torej, šel je na drugo stran Evrope in še celo, ko sonce vzide, mu še sonce tuje. A je to res? Ja, seveda ni res. Ne? Sonce je posod enako, lahko je nebo drugačno, ne? V Indiji, kolikor bi ga videli zaradi onesnaževanja, je drugačne barve, ob ekvatorju pa je bolj modro, kot je tukaj, ne? Ampak sonce, če veste, kako pač je svet zgrajen, čist fizikalno, je seveda enako. Ne? Tle je pesnik pretirava. To je prav pretiravanje kot posebno, posebno sredstvo. Tuja zarja je. Torej, toliko mu je vse tuje brez domovine, da mu je še sonce tuje. Pa je šel samo do Pariza. Ne? Kaj še, če bi šel na drugo stran sveta. In taka pesem, kot vidite, je Župančičeva z vlakom, zelo simpatična, kot rečeno, ponovite lahko res vse stvari, ki jih verjetno bežno poznate iz dosedanjega šolanja, ne? Torej vso to literarno teorijo, ponavadi to delamo na ljudskem slovstvu, pri zrednimi dijaki, tukaj lepa je ta pesem krasna za to ponoviti.
Torej, pretežno dolga pesem, ne, za celo bi izgubili preveč časa. Rekli smo, da je to prosti vers, torej kitice so različno dolge, verzije so različno dolgi, rim ni, oziroma so take bolj kot ne naključne, a ne, torej nič ni stalnega. In pesem je ena velika izpoved domovini. A ne, čeprav smo rekli, da do tretjine pesmi niti tega, da se dobro ne vidi. Tako, najprej čisto nekaj uvodnih besedil, da boste lažje šli tudi sami potem kasneje skozi besedilo, ki se mu reče Hlapci. Hlapci so eno, so verjetno najpomembnejše slovensko dramsko besedilo še zdaj. Skratka, Cankar je glede tega še zmeraj ne, noben ga še ni presegal, ne, redko katerega je dosegal po kvaliteti. Hočem povedati, da malo si morate predstavljati slovensko dramatiko skozi čas. Kot veste, v obdobju razsvetljenstva, torej 18. stoletje, Linhart, za katerega ste vsi slišali, ne, mogoče tudi že kaj prebrali, začne slovensko gledališko umetnost. Tudi postavi županovo Micko na odar, ne, Matička se ženi, njegove pomembnejšega dela mu niso pustili zaradi cenzure, ampak začetek gledališče tamle december 1789, ne, torej konec 18. stoletja. Je res, da ni bilo to v osnovi čisto originalno delo, on je to malo prekopiral od Francozov, ampak nič za to. Zdaj, kaj pa potem je v 19. stoletju z dramatiko? Dejansko je ostala skoraj da na enakem nivoju, kot jo je postavil Linhart. Zato, ker Prešeren se ni imel časa ukvarjati z dramatiko, on je bil čisto v poeziji. Realisti, sem pa tja, je bila kakšna drama, recimo Levstikov Juntes je nekaj približno pomembnega. Ampak večinoma je v realizmu proza, pa kot vidite, tudi kar nekaj poezije. Torej, pa smo že pri obdobju, ne, koncu 19. začetku 20. stoletja, pri obdobju moderne, torej kot Cankar, tamle okrog leta 1900, začne bolj resno s pisanjem, a ne, smo rekli, tisto njegovo pesniško zbirko so mu jo skurili, po domače rečeno, a ne, zato se s poezijo potem kasneje ne več ukvarjal, ko začne z pisanjem druge literature in svojih dram, svojih dramskih besedil, je bilo gledališče skoraj tako, kot več kot sto let nazaj, kot ga je več kot sto let nazaj pustil Linhart. In to je pa kar precej zaostanka. In zato je Cankarjeva dramatika tukaj pomembna, ker jo je uspel slovensko dramatiko, pa tudi slovensko gledališče posledično, spraviti na evropski primerljiv nivo. Ne? Dejansko je ogromno stvari prevzel po Ibsenu. Ibsen je zelo pomemben evropski, konkretno norveški dramatik, dejansko je skoraj toliko pomembno za literarno, za svetovno gledališče, kot je Shakespeare iz renesanse, to se zdaj že ve, in je torej delal in je Cankar uspel stvari zelo hitro spraviti na zelo, zelo dober nivo. In dejansko, če boste kdaj brali njegova pisma, veste, on deluje zelo pripirljiv v teh svojih pismih, enostavno zato, ker ni bil zadovoljen z nobeno stvarjo. Trdil je, da igralci ne znajo igrati. Potem je rekel, da Ljubljana je premejhna, na Dunaju imajo vse že razvito, na Dunaju je dekadenca, ki je bila njemu všeč, čeprav je nikoli zares šel kaj ven iz slovenskih okvirjev, njegova dramatika je pretežno realistična, no, zmečkano primesmi simbolizma ali pa česa podobnega, ampak je rekel, ne, kaj nam bo gledališče, če nič ne znajo. Ne? Pa motili so ga te res te malo bolj kmečke igre, tako enostavne, bolj amaterske, komične, burleske, ker v njih ni videl nobene vrednosti. A ne? Zato je njegova dramatika res bila pomembna, ker je stvar dvignil. Pa to si zapomnite, čeprav na prvi pogled ni pomembno, boste videli kasneje, da je. Ko govorimo o začetku 20. stoletja, ali pa v evropski književnosti že konec 19. stoletja, ne obstaja več tragedija. Tragedije ni več, na mesto tragedije imamo dramo. Drama je resnobno, torej dramsko besedilo, nekaj, kar ni komedija.
ni pa več to tragedija v klasičnem pomenu besede. S tragedijami se končajo nekje v obdobju romantike v Evropi, pri nas še nekaj prej. Skratka, ko govorimo o kralju Edipu, Antigoni, o Romeju in Juliji, ko ste ga tudi poznala, ne, iz dosedanjega šolanja, to so tragedije. Veste, da skoraj praviloma glavni junak umre ali pa je zelo poražen in je nekaj zgodovinskega, nekaj povezanega s kralji, s plemiči, z nekimi višjimi sloji. Medtem ko pa drama je pa postavljena v sodobni čas. Ne? In hlapci so zato, veste, veliko bližje sodobnemu svetu kot katero koli prejšnje dramsko besedilo. Kaj je osnova hlapcev? Imate posameznika, ki deluje kot, da bi bil to Cankar, ne? Torej, to je izmišljena oseba, Jerman, to je glavni junak, niti ni več junak, ampak je protagonist, če v momentu poskušal razložiti, kaj ta izraz pomena, ne? Torej, tako kot nimamo več tragedije, imamo dramo, nimamo več junakov, ampak protagoniste, nekakšne glavne osebe v drami. Imamo torej glavnega junaka, ki je izobraženec, ki je učitelj. Ampak on ni učitelj samo v šoli, on hoče tudi zunaj šole svoje sovaščane, svoje prijatelje, znance, svoje bližnje, nekako razsvetliti, ustanavlja, kot bom kasneje rekel temu, izobraževalno društvo. Ko se boste pripravljali na maturo, boste imeli še Martina Kačurja, še eno drugo delo od Ivana Cankarja, Hlapci so drama, smo rekli, Martin Kačur je pa roman, tam imate tudi izobraženca, ki je tudi idealist in ki je tudi učitelj in ki tudi rad izobražuje v prostem času. A ne? Torej, niti ni pomembno, kaj dela v službi, v razredu, z otroki, pomembno je, kako se obnaša zunaj šole. In tako Jerman kot Martin Kačur, torej oba taka junaka, ki se kar v marsičem podobna, doživljata ovire. Zato, ker oblastem pa ni všeč, da kdorkoli hoče ljudi kakorkoli razsvetliti, pripraviti k razmišljanju, a ne, mogoče pripraviti k uporu. A ne. No in zato ima nasprotnike in dejansko te nasprotniki na koncu zmagajo, tako da je Jerman v tej svojem boju skoraj da sam. Dejansko mu na koncu ostane en pomočnik, pa nekaj somišljenikov, ki se pa ne upajo izpostaviti, tako da dejansko niti kaj dost ne štejejo. A ne. Torej, kaj se zgodi? Na začetku drame imate volitve. To se dejansko dogaja na en čist realni dogodek v Cankarjevem življenju, ko so dejansko zmagali konzervativni, torej ta mečkan bolj nazadnjaška cerkvena politika, čeprav so vsi pričakovali, da bodo zmagali liberalni. In ta dogodek odmeva poganja celotno dramo naprej, zato ker Jerman gleda, kako se čisto vsi njegovi sodelavci, pa prijatelji, pa punco ima tudi, ko se pol kar nekako odreče, spremenijo. Prej so bili proti cerkvi, niso bili nič verni, niso izkazovali vere, pa se pa zaradi zmage cerkvene strani vsi spreobrnejo čez noč. Ne? Tako. Torej, in hlapce morate razumeti kot v tem prenesenem simbolnem pomenu, da so to ljudje, ki so prodali svoje prepričanje, ne? Ki so se čez noč spremenili, zato da so bili uslužni oblastem. Ker pazite, če nekdo se čez noč obrne v svojem razmišljanju samo zato, ker je zmagal nekdo, ki ga je prej seveda mu nasprotoval, pomeni, da tudi prej ni bil kaj zelo s srcem zraven, ne? Da je bil stano ponižen, da je stano imel miselni svet tak zaradi oblasti. Ne? In zato se je spreobrnil, ker če bi bil prej zvez, bi ostal zvez, seveda. Ne? Torej, na tak način je to ena mečkano manj jasnih stvari. Ne? Kdor se proda premišljanje, enkrat se bo zmeraj tako prilagodil. Ne? Torej, govorimo o imenovanih oportunistih, o telih, veste, ki se obračajo po vetru, kot se tudi zelo lepo po slovensko reče. Ne? No in Jerman je, kot smo rekli, bolj kot ne sama enega pomočnika, več o tem kasneje. Torej, dajmo zdaj kar nadaljevati, ne bomo odlomka prebrala, ne, čeprav je tak zelo tak dramatičen, zelo dobro zgrajen. Torej, Jerman pa župnik, sta glavni osebi. Torej, to sta ta dva, ki sta si nasproti. In Jermanu rečemo protagonist,
Zato, ker je pro, ker je za nekaj in ta nekaj je ideja, torej, ker se bori za idejo. Torej, ne za denar, ne za oblast, ne za punco, kot kakšen Romeo v Romeo in Juliji, ne, to imam sodobno besedilo, in govorimo o protagonistih in govorimo o nekih idejah. On zastopa idejo, da mora biti človek samemu sebi zvest, da se ne smemo obračati po vetru. Ne. Župnik je pa njemu nasproti in je antagonist, to je ta pomen iz besedice anti, nasproti. On pa govori, da je pomembna oblast, in da najbolje pridemo skozi, če se podredimo tej oblasti. Ne? In tukaj imate nekako na kratko napisano, kaj so glavne karakteristike tako Jermana kot župnika. Torej, Jerman se hoče iti revolucijo, je načelen, poštev, pošten, nekoliko sanjal tudi, ne? To se vidi iz njegovih ljubezenskih zvez. Župnik pa je dejansko želen oblasti. On je tak predstavnik cerkvene hierarhije, ki govori samo oblast, oblast, oblast. Kdor je na oblasti, se morajo drugi klanjati. In jaz sem zdaj na oblasti, ker je moja stranka zmagala in zato se mi morate vsi klanjati. Ne? Torej, imamo nek zunani konflikt med liberalci pa klerikalci, to je tako, je tudi zgodovinsko jasen, to se tukaj nekaj slabše vidi, upa da se. Pa notranji konflikt, Jerman je razklan, predvsem ima pomembno stvar, tega pa še nismo povedali, njegova mati, ki je bolna in ki umira. Ne? In to na koncu ga tudi vrže ven, ker mu to očitajo, da se on gre neko zborovanje med tem, ko mu mati umira in začne zmerjati vse ostale. Ne? Skratka, da vam malo skiciram, torej, kljub temu, da mu vsi pravijo, da ne se ne gre nekega boja, da ne sklicuje srečanja, on naredi srečanje v gostilni in ta prizor je vrhunec drame, ga imate tudi v domek prebran, vsi se tam zberejo, pa ne zato, da bi ga poslušali, pa ne zato, ker se strinjajo z njim. Pridejo, celotna vas pride v to krčmo zato, da bi se delali norce iz njega, da bi ga žalili, da bi mu povedali, ne, kdo pa si ti, da nas boš da nas boš hotel spremeniti pa žaliti. Ne? Pusti župnika pri miru, mu pravijo. Ne? On je skozi mislil, da on žali vero pa cerkov. V resnici ne govori o teh stvarih, ne govori o teh načelnih konceptih, kako mora biti človek zvest temu, za kar se pač bori, kar je v njegovi miselnosti. Ne? On ni proti veri. Zato se razumite, da kljub tem, da se si ta dva Jerman pa župnik nasprotnika, v resnici se globoko spoštujeta. To se vidi na enih dveh zelo pomembnih odlomkih, ko se na samem pogovarjata. Torej, v javnem življenju, ne, na fronti, kot se temu reče, sta si nasproti, ampak ko se pogovarjata kot človeka, pa drugega centa. Ne, in župnik mu reče, rad vas imam, ker ste načelni in pošteni, rad bi vam stisnil roko, a ne? In stisnil bi jo veliko močneje, kot sluzaste roke tistih, ki mi jih mole naproti. To so župnikove besede, kar pomeni, da on točno ve, da so te njegovi drugi, sicer podporniki, ki so to postali čez noč, v resnici priliznjenci, a ne? Da imajo spolske roke, sluzaste roke, da se mu prilizujejo. On ima pa tudi trdnačene ljudi, a ne? Zato se ona dva privatno tako zelo blizu. No, kot rečeno, a ne? Mati mu na koncu umre, on si pa ne more odpustiti Jermana, ne? Tle rada čisto osebna drama, čisto osebni konflikt, da ni bil pri njej, ko je izdihnila. Ne? In v zadnjem prizoru je mati mrtva, pripravljajo sedmino, on je med tem jasno, da bo kazansko prestavljena, ne? Na še slabši kraj, kjer bo še manj možnosti za poučevanje, kajti tako so včasih kaznovali učitelje, če nekje preveč delov po svoje, so ga enostavno prestavili v še slabši kraj. A ne? In Jerman gre na Goličavo, torej že izraz pove, da je to tam, kjer ne bo nič zraslo, kjer ni nobene, kjer ni nobene podlage za kakšno rasta. Ne? Martin Kačur v romanu, ko sem ga prej omenil, ne, gre pa v Blatni dol. To je spet izraz eno vas, kjer je jasno, da še ceste nimajo, da je samo blato. Ne? Ampak paste, kljub temu, tole ni tragedija. No? Tale tragedija v petih dejanjih, to prečrtajte, to je drama. Zakaj? Zato, ker kljub temu, da je konec žalosten, ni nič tragičnega se ne zgodi Jermanu. Pač zgubi službo, ampak bo dobil novo.
ne sme biti več v tem mestu, preselil se bo v drugega, se bolj kot ne, se je sam izbral to usodo. Res je, mati mu umre, ampak mati je že od začetka drame bolna. In to, da sin pokoplje mater, ne, ni tragično. Tragično je, če bi mati mogla pokopati sina. Ne. Torej, kaže se navzven ta hlapčevski slovenski značaj, pa osebna drama, notranji konflikt Jermana. Kako je neodločen v ljubezni, kako ustraja v tem, čeprav svojem boju, čeprav ve, da ne more zmagati, da ga bo družba nekako pohrustala in izločila in pa kako ni bil pri mami, ki je bilo pač najtežje. Ne? In on ta konec je popolnoma tak simboličen, ne se zakaj, zato ker v zadnjem delu on pakira, torej bo šel na to goličavo, prosi mater, da bi še enkrat, da bi mu pustila, da bi mu kaj rekla, da bi bil še enkrat mogoče za trenutek z njo, ker se ne more odpustiti, da je umrla med tem, ko je on zboroval v gostilni. Ne? No in na koncu, kljub temu, da je mati mrtva, sliši njen glas. Ne? To pa ko nekrat stvar postal čisto nov nivo, nekaj simbolističnega. Ne? Ta želja se mu uresniči in zasliši materin glas, čeprav je ona truplo, ona je mrtva, leži v sosednji sobi, a ne, pripravljajo na sedmino. A ne. No in ena njegova sodelovka, Lojska je ime, je njena silhueta se pojavi na vratih, ona je spakirala, pa bo šla mogoče z njim v novo življenje. Zato hočem povedati, da tragedija, da je to jasno, da to ni tragedija. Tragedija se ne konča na nek odprt, mogoče optimističen način, a ne. To ni tragedija, to je drama. Drama pomeni, da sicer so stvari na koncu žalostne, ampak glavni junak bolj kot ne se sam izbral to. Ne? Jerman je vedel, v kaj se spušča. Ne? In dejansko to ni tragičen konec, ampak je odprt konec, kajti on dejansko gre samo novo življenje, proti novo življenju naproti. Bo mogoče mu hudo, komu pa ni, bo imel novo službo, mogoče bo zlojsko, mogoče ne, mogoče mu bo tam uspelo narediti društvo, mogoče bo obupal nad tem, ampak konec je nov začetek, nov list papirja, kot temu rečemo. Ne? In to je značilno zdrav, to se dobro zapomnite. Torej, to ni tragedija, kajti tragedija pomeni res tragičen, krut konec. Da so vsi mrtvi, pa zaklani, pa da je, ne vem, Ojdip si veste, da si stakne oči, torej se oslepi, je ves krval tam, ni mrtev, ampak je psihično in fizično poražena. Ne? Tukaj kakega konca nimamo. Konec je odprt, je žalosten, ampak Jerman je stvarno spakiran, gre novemu življenju naproti, mogoče še celo zlojsko, če smo mu pridružili. Ne? Torej, namignjen je, da to je nekaj stvari na novo. Jeste, in take drame je pisal tudi Ibsen. Ne? Torej, konec je enostavno bolj odprt kot pri tragediji in je žalosten, ni pa tragičen. Ta dva izraza dajte ločevati, ker masi kdo ju ne ločuje. Ne? Tragedija pomeni, jeste, tako kot časopisi poročajo, ko se zgodi kakšna huda nesreča, pomeni nekaj res drastičnega, krvavega, ne? Res v nekaj zelo hudo narobe. Ne? Medtem ko pa drama se konča na tak odprt način, ne, vesel, ni pa tragičen, podarjam, ne, tako da to razliko boste mogli nekako poznati. Torej, realno zadje so neke volitve in pa tema je družbo kritič, je neka družbena kritika. Kaj se zgodi z Jermanovimi načrti? On ima pomočnika, ki na koncu njegovo idejo pelje naprej. Jesem, to je pa, tlele ne pišem, ampak boste pol v obnovi, pa je to zelo jasno napisano, imate osebo, po Jermanu, ja povem še oseba, en človek, ki mu je ime Kalander. In ta Kalander je kovač. To pomeni, da je tukaj Cankar zelo dobro naredil idejo, da borijo neke idejo za socialisti, za socialno pravičnost nadaljevati delavci. Zato je Kalander kovač, ne, ki ima neke velike roke, močan, postaven. On bo Jermanov idejo po domače rečeno fural naprej. V tem koncu, veste, je Cankar zelo, zelo brihtno pojasnil ene stvari. Jerman je učitelj.
On je vzpostavil eno gibanje delavcev za boljši jutri, za socialno pravičnost, za neko demokracijo, za nek socialni čut v družbi. Ko je to vzpostavil, se umakne. On je osebno poražen, ne more naprej nadaljevati. Kaj je Cankar vedel? Učitelji se ne moramo boriti za pravice delavcev. Lahko delavce pripravimo do boja, ampak delavski sloj se mora sam boriti. Ne? In tukaj je Cankar vedel izjemno, izjemno naprej, izjemno vizijo imel sindikatov, zadrug, nekakšnega gibanja delavskega. Ne? In to je, ko se Jerman pa Kovač Kalander postavljata, dobro pove, ta roka bo kovala sveta. Ne? Da sa si roke, Kovač je tak velik, močen človek, dela pri peči, pa si s to macolo zbija in seveda zato tak silak. In Jerman gleda to roko in reče, ta roka bo kovala sveta. Ne? Zdaj, kaj pa je simbol delovskega gibanja? Ja, srp pa kladivo. Ne? In ravno kladivo je nekaj, kar je simbol za delavstvo. Ne? Torej, dejansko srp pa kladivo pomeni zvezo delavcev in, kmetov in delavcev. Srp kot nekašna kosa, torej nekaj, kar je kmetijski pripomoček, kladivo pa nekaj, kar ne bi simbolizira tisto surovo industrijo, ne? Primarni sektor, kot temu rečemo. Ne? Mislim, ta drama je nastala tam nekaj leta 1910-1911. 1917 pa 18, pa že veste, v Moskvi je delovska revolucija. Rusija se umakne iz prve svetovne vojne, a ne, 1917. Oktobrska revolucija se temu reče, a ne, čeprav je novembra po našem koledarju. In se vzpostavi Sovjetska zveza. Ne? Torej, kako je spet Cankar videl naprej? Ne? A je imel srečo s tem Kovačem? A je slutil, da bo kladivo simbol boja delavcev za solidarnost? Skratka, ta izraz, ta drama je res pomembna v mnogih aspektih, tudi v teh delovskem, političnem. Ne? Kajti, Cankar je bil v končni fazi tudi politični delavec. Ne? On je bil parkrat zaprt zaradi svojih političnih idej, on je podpiral združenje Slovencev z drugimi južnoslovanskimi narodi v eno skupino in vse te stvari so pomembne. Ne? Tako. Torej, da pogledamo še, Martina Kočure vam ni treba vedeti, no ta, torej sedmo naredil takle krišček, ampak za maturo je tudi to ta tekst, zato sem ga tukaj le dal. Malo sem si podobno, Martin Kočur pa Jerman, ampak Kočur ima bolj tragično usodo, pa nima sodelovca, ne, zato je bolj žalostna zgodba to. Dobro, torej, Oklapce si le dobro poglejte. Na zadaj je pa še kosem posebne sorte. No, to je pa posebne sorte besedilo, ki pa črtica. A ne, samo da vidim, če imamo kje, mislili vzorec. Mislim, da ga nimamo. A, tukaj je, ja, prej sem šel mimo. Lejte, to je pa izvira iz leta 1917. Zakaj je ta letnica pomembna? Zato, ker naslednje leto je Cankar že umrl. Torej, to je dejansko iz zbirke kratkih črtic, ki so zadnje Cankarjevo izdano delo. Zanimivo stalo, mogoče kakšen rokopis ali pa dva nekih fragmentov dram. To je zadnja knjiga, ki jo je Cankar izdal, že iz tega ven je to pomembno. Torej, kosem posebne sorte ni knjiga. Knjiga ima naslov Podobe iz sanj in je to zbirka črtic. Vse so pa take temačne, nekoliko grozne, upete v to vojno tematiko. Ne? Kajti to delo je nastalo že takrat, ko je bila seveda tudi slovenska pokrajina že globoko v prvi svetovni vojni. Ne? Nedalec strani je bila Soška fronta z ogromno mrtvih, tudi več tisoč na dan. Zdaj Cankar je malo vojne izkusil. Dejansko so ga poklicali k vojakom, čeprav so ga potem hitro oprostili, ker ravno prav zelo zdrav ni bil, telesno ni bil ravno pripravljen biti vojak, ampak je slutil, če ne drugega, te posledice vojne, ki je razsajala v zelo blizu njega. Zato je napisal to knjigo in je noter jasno vidno njegovo osebno doživljanje vojne.
Zdaj pa, če tole zdaj mečkano pobrišemo, pa zapremo, dajmo si kar tale kosem posebne sorte nekako na hitro pogledati. Jaz bom spet dal Viki vir, ker je malce lažje zadelati. Tole so podobe iz sanj in to je kostem posebne sorte. Lete, tako simbolistično kratko delo, torej črtica, ki govori o kostanju. Ampak ta kostan, z njim se nekaj čudnega dogaja, ima nekaj čudodene lastnosti. Opa, zdaj sem se pa zgubil, moram tako. Torej, ima neke nenavadne lastnosti ta kostan. Ne? Tisti, ki so pod njim, so zmeraj nekakšni, postanejo bolj zdravi, močni in tako naprej. Torej, sam po sebi je tak, da najprej vzbrsti, ko drugi še spijo, in jeseni, vidite, ko drugi kostani že omagajo, vidite, da so imenovani kot tovariši, že to je zanimivo, je on še zmeraj močan. In tukaj le vidite, tole so njegove čudodelne lastnosti, skratka, starci se pomladijo, tisti, ki imajo polno skrbi, pridejo veseli, zaljubljenci so tam bolj zaljubljeni kot drugod. Vse je ena velika ljubezen. In to je tako zelo prijetno deluje. Ampak to je prvi del črtice. Koliko je ta črtica kratka, vidite, vi imate nakopirana gradiva, da se jo strnit na eno stran A4 formata, ne da bi kaj zelo pomanjšali. Vidite, ima v kljubu samo nekaj delov. Torej, to je prvi del kostanjeve čudodelne lastnosti. Drugi del so pa tele sanje, ki jih ima ena čudna gospa, eno oka Marjeta. Zdaj, eni trdi, da je to neko realno zgodba, eno realna oseba, ki jo je Cankar poznal, pa da ta kostan tudi nekje obstaja, to so te ljubljanske razlage, interpretacije zgodbe. Ta zgodba je sicer čisto simbolistična. In ta eno oka Marjeta je eden od simbolov, eno od pomembnejših motivov te črtice. Namreč, eni trdi, da bi bilo to simbol ali prve svetovne vojne, ali vojnih grozot, ali pa mogoče posledic, ki jih vojna naredi na ljudeh. Zato je vidite, da je iznakažena, grda, popačena, z enim očesom, se pravi je slepa. Torej, kaj vojna simbolno naredi, pusti na človeku, na človeški psihi, na človeškem telesu. Zato je eno oka Marjeta. Pa vidite, tlele so neki zlati hrošči, potem ratajo cekini, če se prav spomnim, in torej ogromno enih simbolov je tukaj. No, potem pa paste, ko ona se zbudi, torej tu so opisane njene sanje, pride zdaj še zadnji, tretji del zgodbe, ki pa nekakšen precej šokanten. Namreč ona se zbudi, se spomni teh sanj in gre kopat z orodjem, kot vidite se mu reče rovnca. Torej nekaj, kar je kot nekaj, kaj pomanjšan kramp bil to. Nekaj, s čimer delamo rove na njivi. No, kaj se izkaže? Pardon. Ona bo izkopala grobišče. Vsi so prišli gledati, ona kriči, kaj se izkaže, vse nedaleč kot kostanja je bila zemlja razkopana in pa spodaj so človeška trupla, niti ne trupla, no, samo še kosti so bile. In ta opis je nekaj, kar je zelo grozljivo, še zmeraj zelo estetsko, zelo dovršeno napisano, ogromno trupel je spodaj. Zato je jasno, da se za to zgodbico skriva dojemanje prve svetovne vojne. Zdaj seveda ta trupla niso realistične iz prve svetovne vojne, ker so očitno že kar nekaj časa stare, zato ker so ostale samo še kosti, samo še okostja. Ampak to je pač pesniška avtorjeva svoboda, da si to tako predstavlja. Torej, spodaj imamo grobišče in s tem spoznanjem se črtica konča.
Povite, opisani so pa neki te posamezniki, en gospod, ki ima lase povezane v čop in ta mož čopom in pentljo dejansko je edini, ki nekaj pove. To je dejansko to, kar sem prepovedal, neka sled dekadence. To je nenavadno oblečen moški. Ne? Čopi, dolgi lasje pa pentlje niso bili navadni, navadna moška. Oprema, izgled še 100 let nazaj, ne, še danes niso kaj dosti. Ne? No, kaj mi hočem povedati? Ta konec je šokanten in nas vse zelo prestraši, ne? Zelo, zelo, zelo grozljivo je to za brat, za koga, ki ni kaj dosti vajen grozljivih opisov. In vsi mislimo, ne, ja, to je pa pač vojna. Ne? Vojne se bodo dogajale, oko se bodo zakopana, spet Cankar je lahko videl daleč naprej. Kaj imamo po drugi svetovni vojni, na vsaki jasi skoraj da, ne, tudi trupla izven zakonsko pobitih domobrancov. Ne, ampak Cankar ni mogel vedeti za drugo svetovno vojno, pa ni mogel vedeti za partizane po domobrance, ker seveda umrl na koncu prve svetovne vojne. Ne, ampak ta opis, da so spodaj pokopani ne, ljudje, se pravi, to ni pokopališče, to je grobišče. Ne, to je ena velika pomenska razlika. Če imaš pokopališče, pomeni, da si z nekim procesom pokopana. Ne, tukaj so pa pač zasuta. Ne. Se pravi, lahko Cankar videl ali drugo svetovno vojno, ne, ali je videl Srebrenico. Ne, se, to so te grozljive vizije, ne, da nekaj je bolj, da ostane v literaturi, kot da se uresniči v praksi, a ne, kjer je vse, veliko seveda hujše. A ne. No, kaj vam hočem povedati, to je namerno ta črtica narejena tak način, da mi pozabimo začetek te črtice. Začetek črtice pa so, ko sem prej rekel, Kostanjeve čudodelne lastnosti. To pomeni, da ta groza, ki je spodaj, iz tega se Kostan napaja. Kajti korenine so uvite okrog teh trupel, se pravi, to, kar je Kostan lepega, pozitivnega dela, črpa iz smrti. Zato je ta črtica kljub vsemu pozitivna. To si morate predstaviti na tak način, da lahko je spodaj nekaj groznega, lahko so morije, smrti, umori in so izven zakonsko, ne, so grobo pokopani, to zakopani v neka grobišča, ampak na podlagi teh trupel raste nekaj, kar je pa pozitivnega. Ne? Torej, ena interpretacija je, ne, tega končnega sporočila Cankarjeve črtice, ki ti začne se s temle vzklikom, to nam bodo še cveteli Kostanji. Vsakdo najprej reče, ja, še veliko mori bo, ne? Vojne bo konec, ljudje se bomo sklali in te vše nam bodo cveteli Kostanji, je pesimističen vidik, pesimistično sporočilo. Če pa bolj poznate Cankarja, pa to, da bi vam kljub vsemu optimist, pa videl boljše čase za Slovence, bo se pa videl pozitivno sporočilo, ki pa zgleda nekako na tak način, da sicer smo trpeli, slovenski narod je tudi med prvo svetovno vojno ogromno doživel velike izgube, veliko škode, a ne, zelo težka dobe so bila to, pa je ta huje šele prišlo v 20. stoletju kasneje, a ne, ampak iz še tako hude stvari bo zraslo nekaj dobrega, a ne, što ne ubije jača, bi rekli naši južni bratje, kar te ne ugonobi, da ne di boljšega. Ne? In Kostan ni simbol tega, da bodo samo še norije, ampak je simbol slovenskega naroda, ki doživi ene strašne morije, ampak iz tega ven izpelje nekaj optimističnega, tisto, kar opisuje ta Kostan na začetku tukajle, a ne? Njegove čudodelne lastnosti. Torej, tako, na tak način ima Cankar opisane te simbolistične zgodbice. Ne, ne je, zakaj imate izbranega Kostan posebne sorte, ker je kar precej težko besedilo, ampak na tak način se ga da zelo dobro pojasniti. Ne. Ampak pazite, tukaj le grejo potem zgodbice še v veliko hujše stvari. Ne. Za konec, samo ene 3 minute imamo še, če si pogledamo
še besedila, ki sledijo, ne, dobimo pesem Ekstaza smrti. Veste, to je pa, če vidite po letnicah, obdobje med obema vojnama. Ne. Torej, tam, kjer se moderna neha, se začne ekspresionizem. Torej, bolj ponostavno so to 20. leta 20. stoletja in izhajajte iz te Cankarjeve črtice kostno posebne sorte, pa bo čisto enostavno. Ne. Tukaj pa cela pesem to, kar je ta groza, ki jo tista enoka Marjeta izkoplje izpod kostanja. Ne. Torej, vse je rdeče, vse je kri in tako naprej. Ne. Vete si pesmico, kot je tukaj le. Ne. Vse tone v žgočem rdečem morju, sonce zahaja, njen se opaja tisoč kot mrtvi evropski človek. Skratka, konec Evrope je, vse je rdeče, a ne, lije kri v moje trudno srce in vode ni več v Evropi in mi ljudje pijemo kri, a ne, kot da bi bili neki vampirji, a ne, kri z večernih sladkih oblakov. Torej, je vizija konca Evrope, ampak bodite pozorni, Kosovel, kolikor je to nenavadno, se te smrti veseli, kajti on reče, lepa bo smrt Evrope. Ne? Evropa je civilizacija, ki jo je Kosovel videl kot izgubljeno, kot zastarelo. On bi bil danes prvi v vrsti euroskeptikov, ne? Ampak ni še živel v času, ko je bil euroskepticizem pomemben. In hoče, da cela evropska civilizacija se umakne, da pride čas za kaj novega. In to novo bo nekaj boljše. Ne? Na tem temelji ekspresionizem kot, kot ideja. Tukaj imate v tem mislenem vzorcu zelo lepo, kratko in jedrnato narejeno. Vidite, ne rabite celotne pesmi prebrati. Ne? Torej, evropska civilizacija mora propasti, moramo vse uničiti, vse mora lava pa kri, pa ne vem kakšen še ogenj požreti, da bo lahko zgrajen nov svet. Seveda manjka vprašanje, ja, kdo bo pa priživel, če nas bo vse sonce požgalo, pa kri zalila. Ne? Ampak ta pesem tukaj manjka. Ne? Druge ekspresionistične pesem pa govorijo ravno o tem novem svetu. Torej, razpoloženje je grozljivo, ne? Imamo tak antikapitalistični svet, svet kapitalistične Evrope, zastarele civilizacije, ki mora izginiti, zato da bo lahko ekspresionizem bil nekaj novega. Skratka, gre za vizijo konca sveta. Ne, to, kar imate tukaj opisano, je dejansko vse skupaj ena velika, močna vizija. Torej, ni to realna občutenja. Ne? Gre za Kosovelo notranji svet, notranji pogled na to, kaj bo, ko bo konec sveta. Ne? Tukaj ven, ne, na isti stvar se nanaša recimo neko literarno delo, biblijsko delo, ki se mu reče apokalipsa, ne? Torej videnje sveta. To je že v novi zavezi imate na koncu. Ne? Janezovo razodetje, ne? Revelation, kot temu rečejo Angleži, ali apokalipsa. Ne? Kako se bo svet sesul, kako bodo padale mrtve ptice, pa kako bo do, na oblasti lažnjuce, ne, to se že zdaj dogaja, eni trdijo in tako naprej. Ne. Tako da ta Kosovel, če ga razberete iz tega, kaj se je zgodilo, že, kaj je videl že Cankar na koncu prve svetovne vojne, vam sploh ne bo težko delo.